stavni pas. Na tem odseku je nastala 9 km dolga kolona, ki bo zdaj postopoma. Ste čuli zdaj? To je neverjetno. Spet so zastoji, čujte, pa to je noro. Jaz sem povedal preventivno. Sem zdaj vsedel avto, gam za kurblo, pa grem lepo proti gradi Vurbek, ker tam je festival zvezde pod zvezdami. Ko se se bo tam dogajalo, čujte, to je noro. Recimo jaz bom drugo soboto, ne, samo tako, da te vedeli. To bo povzetek tega, kako so vurbeški grofi živeli. Ne. Jaz bom imel recimo striptiz, ja, pol bo recimo najstarejši obrt, ja, ker pa je recimo pes človekov najboljši prijatelj, bo pa tudi predstava komedija Cucki. Tam bojo pa Nešo, Gojc, pa Slakonja, pa bojo oni postali vaši najboljši prijatelji. Kaj pa ste tudi misli? Pa pa da vam še nekaj povem, pozdrav na kraji bo šla pa ona Iva Krajnčeva, pa Zvezdana Mlakar, bo ta pa šli, pa bo ta rekla najn danke vročini, pa so ta hladili slado ledom. Pridite še vi, več ko nas bo bolj bolušno, pa še nekaj ne pozabite. Pravi cajt na pot, skoč so zastoji. Ajde!